Ja, res je, dobre dve tretjini tekme smo odigrali zelo dobro, imeli rezultatsko prednost, žal nam ni uspelo zdržati do konca. Mogoče smo bili kaznovani za neizkoriščene priložnosti. Ekipa Drave, ki je sigurno najbolj kakovostna ekipa v naši ligi, je dokazala v zadnjih 10-15 minutah, da je zasluženo na prvem mestu. Pranič je že v kazenskem prostoru, Pranič je podal proti Sojiću. Mi imamo še tri tekme, vsako tekmo moramo iti sigurno na zmago, tako bo tudi naslednjo, ko gostujemo v Zavrču. Glede na današnjo podobo ekipe in formo v zadnjem času, mislim, da ne bi smelo biti težav. Omerović, Omerović je prišel do strela, nekoliko slabši je bil tale strel, no podstavljena noga Timoteja Angela Reca. Pa je botrovala temu, da je žoga spremenila smer in končala v mreži za hrbtom Jana Vida Gorenjaka. In v 32 oziroma že 33 minuti šmartno proti Dravi vodi z 1-0. Hvala za čestitke. Ja. Seveda, mislim, ko si 4 kola pred koncem prvak, moraš biti zadovoljen. Ja, mislim, srečanje je bilo kar težko, ampak na koncu smo uspeli zmagati. Veliko priložnosti nismo izkoristili, ki bi lahko že prej, da bi tekmo prej odločili v našo korist, ampak na koncu smo uspeli zadeti večkrat kot nasprotnik in to nas je pripeljalo do zmage. Preigrava Janežič, ki je že v kazenskem prostoru, preigrava je 2 nogometaša šmartnega do strela, pa je prišel na koncu Maj Penič in poskrbel za izenačenje. Ja, prav v trenutkih, ko je Drava imela na igrišču igralca več. Izenačenje, lepa akcija, predvsem Filipa Janežiča, ki je vstopil v igro. 3 tekme še sledijo, je to že priprava na drugoligaško tekmovanje ali je to bolj dajanje priložnosti, mogoče tistim, ki niso igrali več? Pa bi rekel, da oboje, da oboje. Že danes so dobili priložnosti igralci, ki so, bi lahko rekel, manj priložnosti dobili v prvem delu prvenstva in pa tudi priprava za naslednje leto, seveda. Žoga v sredino, nevarno je in popoln preobrat je uspel gostom iz Ptuja. Strelec je nogometaš številko 7, taj kmetec, ki je tam bil na pravem mestu in žogo na koncu samo še potisnil v mrežo. In v 83. minuti Drava proti Šmartnemu vodi z 2-1.